Dobrodošli v rubriki Problemi prvega sveta. Gre za resne probleme, ki se dogajajo vsem nam, ki želimo potovati po ceni. Ko prideš v mesto in nimaš keša za podzemno, taksi je pa 1 milijon evrov na kilometer. Izposodi si kolo in raziskuj mesto. Ko imaš samo ročno prtljago in lahko noter spraviš brisačo in en debel pulover. Debel pulover pusti doma, po Douglasu Adamsu je brisača v resnici vse, kar rabiš. Ko greš na bankomat po 20 evrov in ti zaračunajo 27 evrov. Vedno izberi opcijo brez konverzije. Običajno so boljši tečaji pri domači banki. Ko moraš na letališču čakati 8 ur na naslednji let, ker si kupil poceni karto. Uporabi brisačo, poišči en neobljuden vogal in upaj, da te ne zbudi varnostnik. Ali pa, ko po 22-urnem letu s tremi prestopi ugotoviš, da so ti izgubili prtljago. Če potuješ po EU, lahko zahtevaš odškodnino. Prijavo urediš pri okencu Lost and Found. Ko si na letališču in si porabil že vseh 30 minut brezplačnega Wi-Fi-ja. Pozanimaj se o destinaciji, katero obiskuješ. No, razen če si v EU, potem itak nimaš nobenih stroškov. Ko prideš v hostel in si v sobi z 8 smrčači. Vedno imej s seboj čepke za ušesa in prevezo za oči. Oboje pogosto dobiš na vseh daljših letih. Ko si na sredini potovanja in ti zmanjka keša. Ja, kaj si pa nisi pisal stroškov? Obstaja 1 milijon aplikacij za to. Ali pa enostavno odštopaj do doma. Ali pa poklič mami. Mami! Narja mi zmanjkal. Ne vem, kje sem. Udarte tale subscribe gumb, a lahko dobimo 20 tisoč lajkov pod tale video. Udarte gor tale gumb in nam dejte en like, dejte nam en subscribe. Smash that like button vsi skupaj, to je to. Wow.